Vsega ni neč doma. Skos je zunaj. Primerjati se je začel z njimi. Od takrat laže, krade in policija hod k nam domov. Ob 7 se zbudiš, ostaneš, pa imaš ob 7:30 zajtrk, ob 8 imaš pa učne ure. Potem je ob 1 kosilo, ob 3 je pa pouk. To je v razredu, v delavnicah. A, pička smatera, ti puke! Hajde to. Ej, kurac, že zabavava, človek! Umret udobno, velik stane in za svato v smestu v glede. Slišim se žale, kot ne tega, nejebem spod, ne krepim, če ne krepim blok. Kam pa zdaj? Pa pička jebote! Boš od vaška, imaš karakter, pot pokaška. Brez jajca, raztrgam te ga v štirki uno majco. Karizme se ne moš da učit, maša pa nimaš pravda. Andreja, ti veš, da imaš v 3 tednih že 5 dni bega. Sed se. Lez grem sobo. Vsec se sem ti rekel. Ajde, čau. Andrej! Hvala za trud, tele modeli manja tej. Kao da ne veš, kao da ne veš. Parti pa ganja do plafona. Žele mi je rekel, če bom naredil 2 dima, sem naredil 2 dima, kaj? Ebi ga, pušlo je za se povesti. Miska mu sam da reče. Stari, jaz naredim še eno pizdarje, pa grem res zrade če je roke. Vse se plača. Le, se če ti bo kdo kje hotel, veš, je najboljš, da prideš sam do mene, pa da mi poveš. Memento mori, ledemo! To mi delamo tle. Pa ne pride not, vsaj da spijem čaj. Vsaj ti je na begu, ti ga pa not vabeš. Ti tako sam nas se gledaš in te boli kurac sam. Jedan, ej! Pa kaj je s tobom? To je čist moja stvar, s kom se združim. Bi radi še kaj dodali?